Zdravo, danes vam bom predstavil vrečarje. Koale živijo v kaliptusovi gozdovi vzhodne Avstralije. Povprečna velikost je 72 centimetrov, tehta 8 kilogramov, samice pa do 20. Kot vidimo na sliki, njihov kožuh je siv do rjokost rumene barve. Na bradi, prsih in notranji strani okončin je bel. Uhlji so polkrožni z dolgimi belimi dlakami. Njihovo celotno telo je posuto z belimi lisami. Povprečno živijo 13 let. So nočne živali, prilagojene na življenje na drevesu. Na tleh so pa precej manj spretne, na primer pri požaru v Avstraliji so jih lahko lažje ulovili, da bi jim pomagali, kot če bi bili na drevesih in bi skakale. Pri razmnoževanju je pa tako, samci spolno dozorijo, ko so stari 2 leti, prav tako tudi samice. Samci se pri 4 letih že prvič parijo. Takrat so zelo napadalni in odmeva od gozdovi samo njihov glas. S tem ponazarjajo svojo prisotnost. Samice skotijo samo enega mladiča na leto. Ko je star 5 mesecev, ga samica odvaja za sesanja. Takrat je pol prebavljeno hrano. Ko prične jesti evkaliptusove liste, zelo hitro raste. Pri 7 mesecih zapusti vrečo in pri 11 je že samostojen. Osnovna hrana koal je evkaliptusov list, katerega imate na sliki. Vsebuje zelo nizko kalorično vrednost, zato mora varčevati svojo energijo, kar vpliva na njihovo premikanje in prespijo kar 18 ur na dan. V krajih, kjer raste veliko evkaliptusa, je lahko koal zelo veliko. Kenguruji živijo v Avstraliji in v Novi Gvineji. Za njih velja, da so zelo požrešni in se hranijo od zore do mraka. Jedo pa redko podrast, travo in hranijo se na gojenih pašnikih. V času suše tudi smuka listje iz dreves, če je potrebno. Prvi dnevi bere traja od nekaj ur pa do več dni. Pri tem samec ves čas grabi samico za rep. Pri manjših vrstah mahajo levo-desno ter gor in dol z repom. Če se v tem času začne za samico drug samec zanimati, nastanejo preganjanja in tudi pretepi. Brez traja približno 1 mesec. Ob skotu je mladič silno majcen, pri manjših vrstah tehta 0,3 grama, pri večjih pa 1 gram. Samice skotijo enega mladiča, znani pa so tudi primeri dvojčkov. Pri njih je zanimivo to premikanje zadnjih nog, saj se vedno drinejo z obema dvema hkrati. Izjema pa je le plavanje. Na prednjih nogah imajo 5 prstov, na zadnjih pa le 2, ki se končujeta z močnimi kremplji, ki so uporabni za odrivanje in pristanek. Za nazadnje pa vam še opisal rdeče vratke kenguruja. Živijo v jugovzhodni Avstraliji in Tasmaniji. Veliki so do 90 cm in težki do 20 kg. Jedo različne vrste trav, pasejo se tudi in jejo tudi drugo hrano. Med svojim življenjem tako menjajo 4 pare kočnikov, starejše vrste pa imajo na primer samo 2 para ustih. Pri razmnoževanju se mesec dni po parjenju skoti centimeter dolg zarodek. Malček se splazi s pomočjo krempeljcev do mamičine vreče, kjer srka mleko do enega leta. Ko je star 6 mesecev, pokuka iz vreče, pri 7 pa jo prvič zapusti in postane samostojen. Potem, ko zapusti, se mama začne spet pariti in dobi nove mladiče. Za na konec vam pa pripravil še nekaj zanimivosti. Na primer, udarec kenguruja lahko ubije odraslega človeka. In meso kenguruja je zelo vredno, saj se prodaja po celem svetu. Zanimivo pa je tudi to, da ne more prdeti, torej nima vrtrov. Hvala za vašo pozornost.